Odhajajoči predsednik Združenih držav Amerike Barack Obama se je v javnem govoru v podporo demokratski predsedniški kandidatki Hillary Clinton norčeval iz volivcev Donalda Trumpa. Njegov nagovor pa so večkrat zmotili njegovi politični nasprotniki, ki nasprotujejo demokratski predsedniški kandidatki. Ob tem se zdi zanimivo, da Obama podpira Clintonovo, ki jo posredno črnijo spolni napadi na ženske njenega moža. Slednji ni o ženskah govoril neprimerno, marveč jih je kar spolno zlorabljal. Clintonova pa je celo podpirala svojega moža pri tovrstnih dejanjih in sicer tako, da je pomagala pri zakrivanju njegovih zločinov. Nekatere žrtve celo navajajo, da jim je Hillary Clinton osebno grozila ter najemala detektive, da so vohunili za žrtvami. Ob tem se kaže dvolična podoba trenutnega ameriškega predsednika, saj nekatere pripravljen kritizirati, medtem ko druge zares upravičene kritike lepo zamolči.